treningi potekajo dokaj po planu, konec koncov konec je fizičnega in pa kondicijskega dela. Sedaj prehajamo na tisti zahtevnejši del, se pravi boksarski sparing in pa seveda taktika, tehnika. Ja, v prihajajočem letu seveda vsekakor je načrt ubraniti titulo svetovnega prvaka in pa seveda bom rekel, da mi pogled vedno bolj nese čez lužo, kajti tam je neka meka boksa oziroma se dogaja vse največje stvari. Vsega prihodnji dvoboj je tik pred vrati, jaz si tudi sam želim, da bi zgodba dobila epilog. Verjamem, da v naslednjem tednu oziroma 10. dnevu tudi to jasno, kje bo borba in s kom bo borba.